Štart Pro za drugo točko sporeda, pokrovitelj Spar Slovenija. Avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače z zaslužkom do 650 evrov, dolžina proge 1600 metrov, štartne pozicije pa prva vrsta 1 Pantera, 3 Fortuna HD, 4 Rocker, 5 Super Pleasure, 6 Istok B, 7 Rambo in 9 Menelik. V drugi vrsti 10 Fiona, 11 Analiza, 12 Devil DŽ in 13 Ideal Scream. Torej, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače, to pot v drugi dirki. Zaenkrat vse pred štartom, tako kot mora biti. Sedaj bo štartni avtomobil pričel tudi pospeševati in tako bo pripeljal 11 udeležencev za drugo točko sporeda do štartera. In rdeča zastavica je padla, odlično, številko 4, Rocker s Francem Puharjem danes v Sulkijo. Lep nastop je imel Rocker, kot sem dal v Lenartu, kjer je suvereno zmagal tisto dirko. Na drugem mestu pa že je tudi eden od favoritov Istok B s Urošom Bernardičem. Istok B je izkazal izvrstno formo v Ljubljani. Štartna številka 4 v vodstvu. Štartna številka 4 v vodstvu, Rocker zaenkrat še zmeraj. Potem pa se skupaj spremlja Istok B, Rambo na notranji strani z Brankom Sršenom. Drži dobro pozicijo in tudi Menelik s Andrejem Antolinom na zonanji strani parira. To je prva četverica. Potem pa Super Pleasure, pa Fiona v ozadju, prva šesterica, ki je nekako pobegnila ostalim. V vodstvu še zmeraj Rocker s Francem Brankom Puharjem, potem pa je Istok B z Urošom Bernardičem tam na drugem mestu. Držita še zmeraj tole idealno priložnost za napad. Rambo na notranji strani z Brankom Sršenem in Menelik s Andrejem Antolinom. Prva četverica, drugo četverico Fiona tvori in sedaj se bo razpletlo. Super Pleasure je prav tam v tistem tretjem paru, šesterica in potem šele Pantera sledi. 1.21 prvi kilometer, 1.21 prvi kilometer, jasno da za vodečega Rockerja s Francem Puharjem, Istok B je tu in Menelik je napadal iz ozadja, vendar tudi Rambo ne dopušča, da bi Menelik kar tako šel mimo in kdo je v galopu? Istok B je v galopu, v vodstvu pa še zmeraj Rocker, sedaj pa številka 4 in 6 diskvalifikacija. In kdo je dobil tole dirko? Rambo s Brankom Srženom dobiva tole dirko, potem pa Menelik, Fiona na tretje mesto, Super Pleasure na četrte mesto. Ja, zopet, ko je sedel za Ramba Branko Sršen, mu je uspelo zmagati. Letos se še Rambo v petih nastopih ni vpisal med zmagovalcev, to pot pač, vendar to je seveda neuradni prehod skozi cilj.